Gledate Temo dneva na Novi 24.tv. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva več tisoč Stevanovičevih protestnikov je znova odšlo na pohod po mestu. Slovenske ceste in Kongresnega trga so jih policisti pregnali s solzivcem in vodnim topom, ki so jo kasneje uporabili tudi na Celovški cesti. Policija je prijela pevca Zlatka Čordića. Pogovarjali se bomo z državnim sekretarjem Francom Kanglerjem. Na Brdu pri Kranju se je začelo neformalno zasedanje voditeljev držav oziroma vlad članic Evropske unije. Pogovori ob delovni večeri se bodo po napovedih vrteli okoli svetovne vloge Unije pri reševanju aktualnih mednarodnih izzivov. Oglasil se nam bo vodja sekretarijata za koordinacijo priprav, logistične organizacije in izvedbe predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije, magister Gregor Štajer. Na Ministrstvu za kulturo pa smo posneli tudi pogovor z ministrom Vaskom Simonitijem, ki se je odločno odzval na obtožbe opozicije, da sodeluje in financira naciste. Dobro večer. Nasprotniki vladnih ukrepov, ki zahtevajo odpravo ukrepov PCT in odstop vlade, so se v 15. uri v skladu z napovedmi organizatorja Zorana Stevanoviča iz Gibanja Resnica začeli zbirati na Trgu republike. Le-ta jih je tudi nagovoril okoli 5. ure popoldan. Nekaj pred 17. uro so na poziv reperja Zlatana Čordića krenili po ulicah Ljubljane. Na Slovenski cesti so obkolili protokolarno vozilo s tujo delegacijo v spremstvu policije, ki je bila očitno namenjena na Brdo pri Kranju, na večerjo pred jutrišnjim vrhom Evropske unije Zahodni Balkan. Vozilo se je poskušalo protestnikom izogniti z vzvratno vožnjo, na kar so Čordića zaradi ogrožanja javnega reda in miru policisti pridržali. Proti protestnikom so možje postave okoli 17. ure uporabili vodni top in solzivec ter shod razpustili. No, protestniki pa so ustrajali na ljubljanskih ulicah. Po Tržaški so se sprehodili skozi Rožno dolino in Tivoli nazaj na Trg republike. V policiste in njihova vozila so metali različne predmete, od bakel do granitnih kock. Policija je na križišču Celovške in Tivolske znova uporabila vodni top in solzivec. Protestniki so se nato razdelili v več skupin, ki so tavale po središču mesta. Nekatere so se odpravile pred vladno palačo na Gregorčičevi, ki pa jo je policija zaprla z varnostnimi ograjami. Spet drugi so razbili okno ob vhodu v poslopje medijske hiše N1. Središče mesta je ves čas preletaval policijski helikopter, na koncu pa je postalo jasno, da ima policija opraviti s huligani in ne več navadnimi protestniki. No, v središču mesta je še vedno nemirno. Pred Ministrstvom za notranje zadeve pa imamo zdaj na videopovezavi državnega sekretarja Franca Kanglera, ki nam bo povedal več. Dobro večer. Dobro večer. Gospod Kangler, še vedno je nemirno. Ne? Policisti so večkrat danes uporabili solzivec in vodni top. Kako so policisti po vaše danes opravili svoje delo? Moram iskreno reči, da policisti so opravili svoje delo profesionalno. Na vsako provokacijo so odreagirali hitro, učinkovito, predvsem pa zakonito. Tako da vse pohvale slovenski policiji, operativcem in štabom, ki so na nek način odgovorni, da bodo lahko Ljubljančani mirno spali. No, pogledajte, gospod sekretar, kljub vladni aktivaciji 9. člena zakona o posebnih pooblastilih policije, so protestniki vendarle uspeli zavzeti ljubljanske ulice. Kar nekaj incidentov smo videli, torej ni se čisto dalo zaustaviti zavzetja ulic. Res je. To še en dokaz več, da nekateri lahko v tej naši prelepi Sloveniji zlorabljajo zakonodajo. Za njih predpisi ne veljajo. Še bolj žalostno pa je to, da vsi na levici, vse politične stranke, oziroma lideri strank molčijo in na nek način soglašajo. Hujši še je to, da predsednik države celo takšnega gospoda, ki javno poveduje, da bo šel na protest, organizira protest, je predsednik politične stranke, ga sprejme in mu na ta način tudi daje legitimnost. Moram reči, da pogrešam tudi ljubljanskega župana, da bi se oglasil in na nek način njemu razbijajo Ljubljano in delajo škodo. In
tudi da bi on obsodil te proteste, ker tile protesti te na enem trenutku ne spadajo v Ljubljano. Očitno nekateri na levi se ne morejo sprijazniti, da je tej vladi uspelo izpeljati dobro predsedovanje, da ima Janez Janša na brdo cel evropski vrh in Balkan. To boli oziroma nekatere očitno na levici peče. Pričemer pa sem že zasledil, da so nastala velika trenja že na levici med levico, SD-om in tako imenovanimi protestniki in tudi kolesarji, ki se na nek način, Štajerci bi rekli, prepucavajo, kdo bo pobral te volilne glasove. No, ampak če se zdaj osredotočiva na te sredine protestene, videli smo, kaj se je danes dogajalo v središču glavnega mesta. Protestniki so metali kamenje v policiste, v novinarje, razbijali so avtomobile, razbili so vrata na vhodu v eno izmed novinarskih hiš, bakle na vozilo vodnega topa. Kako daleč po vaše to še lahko gre v prihodnjih tednih? Jaz sem prepričan, da je policija za vse te dogodke zadokumentirala, da je prijela veliko ljudi in da je tudi marsikdo posnet in bo za ta dejanja tudi odgovarjal. In prav je, da odgovarja. Zakoni veljajo za vse enako in ne glede na to, ali živiš v Mariboru, ali v Ljubljani, ali v Kopru, spoštovati moraš odreditve policije in tudi določbe, ki so kakorkoli povezane z javnimi shodi v tem danem trenutku. Danes je bil pridržan ljubljanski reper Zlatan Čordić. Kakšna bo njegova usoda? To je stvar policijskega postopka, to je stvar ostalih organov pregona, tožilstva in sodišča. In to seveda prepuščam njim, policija bo svoje delo opravila. Doben Zlatan, Zlatko ali kdorkoli nima dobenega statusa v tej družbi kot preprost državljan Republike Slovenije. Tudi za njega veljajo predpisi. No, ampak protestniki so razgrajali v zadnjih tednih po Ljubljani, pa niso bili pridržani. Kaj je storil Zlatko drugače? Zakaj so ga policisti danes lahko pridržali? Zaradi hujših kršitev, ne samo javnega reda, mislim, da celo gre za sum kaznivega dejanja, ampak to prepuščam sodnemu postopku in postopku policije. Ampak na koncu, gospod Kangler, se spet vrnemo k očitnemu organizatorju teh, zdaj lahko rečeva, nasilnih, sredinih, protivladnih in protikovidnih protestih. Zoran Stevanović je zgodaj izginil, ni ga bilo na spregled v teh zadnjih urah, ko so njegovi podporniki razgrajali po ljubljanskih ulicah, ko je policija bila primorana uporabiti vodni top in solzivec. Skratka, Stevanovića ni bilo več na spregled, nihče ne ve, kam je izginil in ves ta čas se mu nič ne zgodi. Zakaj ne? Ja, res je. Žalostno je to, da tudi to se pri nam dogaja. Na hujsko ljudi stisno rep med noge in se skriva nekje, kjerkoli pač že. Ampak tudi to je zadokumentirano in pripričan sem, da za vse te nerede, da bo tako odgovarjal kazensko in materialno, odškodninsko, ker če je bila povzročena škoda na nekaterih objektih, neposredni vzrok je gospod, ki ste ga omenili, predsednik stranke, javno je pozival k nezakonitim protestom, javno je objavljal, javno je hujsko ljudi, naj grejo na ulice, naj zaprejo voznico in misli, da je to dovolj dokazov, da se zoper njega lahko sprožijo postopki. Gospod Franc Kangler, najlepša hvala za vaša pojasnila. Lahko noč. Na Brdu pri Kranju se je začelo neformalno zasedanje voditeljev držav oziroma vlad članic Evropske unije. Pogovori ob delovni večeri se bodo po napovedih vrteli okoli svetovne vloge Evropske unije pri reševanju aktualnih mednarodnih izzivov. Vroče teme so umik zavezniških sil iz Afganistana, varnostno partnerstvo, AUKUS in odnosi s Kitajsko.
Vrha na Brdu pri Kranju se udeležuje 44 delegacij s skupno 352 udeleženci iz držav Evropske unije in Zahodnega Balkana. Sodelujejo voditelji držav članic Evropske unije in voditelji šestih partneric z Zahodnega Balkana. Iz Albanije, Bosne in Hercegovine, Srbije, Črne gore, Republike Severne Makedonije in Kosova. Jutrišnjemu vrhu bo predsedoval predsednik Evropskega sveta Charles Michel, ki bo skupaj s predsednico Evropske komisije Ursula von der Leyen zastopil Evropsko unijo. Na vrhu naj bi potrdili evropsko perspektivo regije in zavezanost širitvenemu procesu, ni pa pričakovati bistvenih konkretnih premikov. Z Brda pri Kranju, kjer pravkar poteka večerja voditeljev, so nam zdaj oglaša vodja sekretarijata za koordinacijo priprav, logistične organizacije in izvedbe predsedovanja Republike Slovenije Svetu Evropske unije, magister Gregor Štajer. Dober večer. Dober večer tudi vam. Evropska politična smetana je torej zbrana pri vas na Brdu. Večerja že poteka. Kdo vse je zbran tukaj? So kakšne posebnosti? Morda uvodoma, da poudarim. Ta dogodek predsedovanja je po nivoju udeležencev višji od vseh dosedanjih, čez izjemo seveda Blejskega strateškega foruma, ki je imel tudi močno zasedbo predsednikov in predsednikov vlad. Če primerjamo recimo močnejša ministerska srečanja do sedaj, ki smo jih organizirali v Sloveniji v sklopu predsedovanja, gre tukaj za večji dogodek vseh pogledih. Torej, voditelji članic EU so ali predsedniki vlad ali predsedniki držav, torej danes pričakujemo 5 predsednikov držav. Gre za tudi večje število udeležencev kot sicer. Že lansko leto smo se ko smo ponovno zagnali priprave po začetku epidemije, smo se odločili, da si bomo prizadevali za dogodke v živo, da jih izpeljamo vendar z manjšim številom udeležencev. Normalno oziroma običajno število, ki so ga uvedli v COVID razmerah že nemški kolegi, nadaljevali portugalski kolegi, je bilo vodja plus recimo 2 delegata, pa morda varnostnik. Se pravi, da tukaj govorimo o približno 4 članih delegacije. Tukaj so delegacije približno 2-krat večje in seveda tudi samih delegacij, ne sicer danes, ko jih bo nekaj čez 30, ampak jutri, ko bodo se pridružili tudi vodje držav Zahodnega Balkana, bo vse skupaj približno 40 delegacij. To pomeni, da je zlasti v teh razmerah, ker moramo še vedno upoštevati epidemiološke razmere, to skoraj večji zalogaj, kot so bili vsi pretekli vrhovi. Govorimo pred epidemiološkem, včasih pred COVID-om. Zdaj seveda to pomeni odgovarjajoče število kolon in tudi prostori morajo zadostovati večjemu številu delegatov. Seveda delegacije prihajajo tudi z večjim številom delegatov, kot jih lahko sprejmemo oziroma akreditiramo v uradni format. Ti ostanejo v hotelu oziroma imajo druge naloge, ki pravzaprav ne spremljajo svojega vodja delegacije. Tako da predvidevamo, nekje ocena je, da bo delegatov vsega skupaj, ne sicer prisotnih na Brdu, čez 400. Če k temu prištejemo še zabeleženih 500 medijskih akreditacij, to je skoraj 1000 ljudi, kar je v današnjih razmerah organizacije dogodkov živo, ko poznamo, kakšne so razmere in težave kongresne dejavnosti, velik zalogaj. Pripravljati smo se začeli že, če tako rečem, pogovori s predstavniki s protokolom Evropskega sveta so stekli že na začetku junija. Konec julija smo se srečali že v živo, ko so prišli na obisk, na predhodni sestanek in potem smo nadaljevali naše stike. Tako da priprave, intenzivne priprave, ko rečemo, da so trajale približno 3 do 4 mesece. Ko sem omenjal veliko število medijskih akreditacij,
Za take potrebe smo morali postaviti, torej seveda kongresni center Brdo ni ustrezo oziroma ne bi mogel zagotoviti take kapacitete. Zato je kot medijski center nastal šotorski del, torej medijski center je pravzaprav postavljen v šotore, kjer so tudi sobe za izjave voditeljev, ki jih bojo predvidevamo upravljali jutri popovdne po drugem zasedanju. Hvala za ta izčrpen odgovor. Omenjali ste že dolgotrajne priprave. Ne? Koliko osebe je denimo sodelovalo pri pripravi večerje? Koliko denarja je bilo za to porabljenega? Pravzaprav je cene obrokov so zamejene z uredbo o reprezentanci. In tukaj seveda je to čisto splošno znano in tudi odvisna, najvišja postavka je seveda odvisna od gostitelja. Kdo gosti tako obrok. Moram podariti, da pravzaprav tukaj ne gre za neke zelo svečane večerje, to so, bo delovna večerja in jutri tudi delovno kosilo. To pomeni, da bo ob večeri teklo tudi tolmačenje, torej v vse jezike članic in jutri dodatno še v jezike držav Zahodnega Balkana, kar pomeni, da bo režim tolmačenja jutri 28:28. Tolmačenje je bilo pravzaprav zagotovitev tolmačenja v razmerah COVID-a predstavlja enega večjih izzivov naših priprav in same izvedbe predsedovanja. Zaradi glavne dogodke slovenskega predsedovanja so tolmačili in še tolmačijo tolmači SKIK-a, se pravi Evropske komisije, ki imajo zelo zahtevne standarde in jih zahtevajo in jih tudi dobijo ponavadi. Tako da pogoj bi bil, da bi morali postaviti 84 kabin, kar bi predstavljalo ogromen logističen in seveda tudi finančen vložek. Zaradi prakse, ki so jo izvedli portugalski kolegi v Portu maja meseca, smo sledili njihovemu zgledu in smo se dogovorili z Evropskim svetom, da izvedemo tolmačenje nadaljavo. To pomeni, da zdaj le, kot teče večerja, lahko voditelji poslušajo oziroma govorijo o svojih jezikih in poslušajo tolmačenje od tolmačev, ki sedijo v Bruslju. In je preko povezave, udaljene povezave, to bilo možno izvesti. Seveda, glede na standarde SKIK-a, to pred letom, pred COVID-om, ni bilo mogoče. Zdaj pa so nekako, se pravi, da tudi epidemija je spremenila marsikater pogled, tako da smo tudi na to povezavo smo se pripravljali več kot en mesec, oziroma tudi testiranja so bila zelo intenzivna, zlasti v zadnjih dneh. Nekaj zelo zanimivih političnih obiskov smo v preteklosti že imeli, ki so bili izjemno varovani, recimo obisk predsednika Rusije, gospoda Putina. Ampak ali je to najbolj varovan dogodek v zgodovini Republike Slovenije? Se čuti ta poostrena policijska prisotnost na Brdu pri Kranju? So politiki varni pred Stevanovićevimi huligani? Naloga države gostiteljice je, da zagotovi varnost gostov. Zato seveda za ta dogodek, za to področje skrbi slovenska policija. Lahko rečem tako, da Brdo, kot posestvo Brdo je bilo izbrano in določeno kot osrednje prizorišče najvišjih dogodkov predsedovanja tudi iz varnostnega vidika in seveda logistike. Tukaj gre le za to, da zdaj stojimo v novo zgrajenem hotelu oziroma obnovljenem hotelu Elegance, kjer je nastanjenih tudi precej delegacij. Tukaj imamo kongresni center, tukaj imamo grad Brdo in še samo posestvo, ki ga lahko, kako bi temu rekel, lahko do konca izkoristimo za protokolarne dogodke na tako visokem nivoju, kot je ta. Seveda pa, jasno, čist po uredbi o varovanju oseb, velja, da je višji rang voditelja, večja stopna varovanja je v teku. Tako da, kot sem omenil, naloga države gostiteljice je obveza, je, da poskrbi za varnost svojih gostov.
A lahko rečeva, kdo je najbolj varovana oseba ta hip na Brdu? To težko rečem. Običajno je tako. Večje države pripeljajo s seboj tudi večje število varnostnikov. Seveda pa je vse skupaj stvar varnostne ocene, ki jo pripravlja policija in na osnovi tega tudi načrtuje ukrepe. Gospod Štajer, najlepša hvala za vaša izčrpna pojasnila. Tudi vam. Hvala lepa. Še vedno odmevajo včerajšnji dogodki na seji odbora za kulturo, ki so jo zaradi udeležbe znanega petkovega kolesarja Jaše Jenulla poslanci Slovenske demokratske stranke in Nove Slovenije obstruirali. Ob njihovi odsotnosti se je Komisija državnega zbora za peticije, ki je v nadaljevanju skupne seje z odborom državnega zbora za kulturo, obravnavala vprašanje tako imenovanih rumenih jopičev, sklepom zavzela, da se Društvu za promocijo tradicionalnih vrednot Urbana Purgarja odvzame status društva v javnem interesu. Odbor bo o tem zaradi nesklepčnosti glasoval prihodnjič. V opoziciji so bili zelo kritični do ministra za kulturo Vaska Simonitija, ki da po njihovo ni ustrezno ukrepov. Ta pa je očitke, da sodeluje z nacisti, odločno zavrnil. Dajati etikete o fašizmu in nacizmu izpred 70 ali 80 let je po njegovem mnenju nedopustno. No, mi smo se z dr. Vaskom Simonitijem pogovarjali danes na Ministrstvu za kulturo. Poglejmo si pogovor. Z nami je minister za kulturo, profesor dr. Vasko Simoniti. Lepo pozdravljen. Dobar dan. Komisija državnega zbora za peticije je v nadaljevanju skupne seje z odborom za kulturo obravnavalo vprašanje rumenih jopičev, o katerih ste govorili, no, okrog katerih se dviga ogromno prahu v zadnjih mesecih. Sklepom se je zavzela, da se Društvo za promocijo tradicionalnih vrednot odvzame status društva v javnem interesu. Zdaj odbor tega ni izglasoval, ampak kako vendarle ta sklep komentirate? No, ta sklep komentiram sledeče. Torej, mislim, da je pravzaprav vse na izredno pretirani ravni postavljeno. Odbor za kulturo ministrstva, torej državnega zbora, želi problematizirati zadeve, ki so seveda močno pretirano obarvane in saj je to društvo ne nazadnje, kot smo včeraj prav na odboru slišali, sestavljeno iz štirih članov in iz štirih članov društvo, če obstaja in kako obstaja, jaz osebno ne vem, ker se s tem nisem ukvarjal, vendar, če obstaja, se cela država ukvarja z društvom, ki ima štiri člane in jim očita pravzaprav preko cuška dejanja, torej očita jim nacizem, fašizem in podobne stvari, kar je seveda zelo nenavadno, da se odbor za kulturo s takimi stvarmi ukvarja. S takimi stvarmi se morajo ukvarjati organi pregona. Upam, da imamo demokratično ustavno državo, ki seveda te stvari skrbno spremlja in ščiti svojo pozicijo, državo, državljane pred vsemi takimi zadevami, ki bi kakorkoli ogrožali našo ustavno parlamentarno demokracijo. No, ampak ste pa sami na eni izmed seje vendarle dejali, da je nekako vzpodbujanje nacizma, poveličevanje nacizma, zavržno dejanje. Zanima me, očita se vam, ne, da je ministrstvo podelilo status društva v javnem interesu. Zakaj je ministrstvo temu društvu podelilo status? Torej, prvič, jasno, da je vsak demokrat nedvomno odklanja vsakakšne totalitarne režime, režime, ki bi dišijo po avtoritarnosti in nedemokratičnosti in vsak demokrat je seveda antifašist, da rečem, vendar pa vsak antifašist ni demokrat, kot vemo. Zlasti so to razna gibanja, ki se imenujejo antife in se sebe proglašajo za antifašistična, vemo pa, da so predvsem nedemokratična.
Glede društva, zakaj smo mu podelili status, podelili smo ga zaradi tega, ker je izpolnil vse kriterije, ki so predpisani, da se društvom podeli torej, tak status. Zato obstajajo seveda povsem jasna pravila, pravilniki, zahteve in to društvo je izpolnjevalo vse zahteve, ki so predpisane, da društvo dobi tak status. Uradna oseba, ki je delovala in sprejela tako odločitev in jo predala tudi meni, če hočete na koncu v podpis, je izpolnila skrbno, natančno in preverila vse pogoje tega društva in to društvo je tudi izpolnjevalo vse pogoje. Predhodno se pridobi tudi mnenje s strani pravosodja, predhodno se pridobi tudi mnenje o nekaznovanosti in vseh tistih podobnih stvarih, vseh tiste listine se pridobi, ki potem zadostijo ocenjevalcu, da sprejme odločitev. In ta odločitev je bila pozitivna. Ja, kot sami pravite, vse je bilo po črki zakona, ne? Ampak zdaj potem so sledili novi dogodki. Predsednik tega društva je v priporu. Vmes je na Twitterju poveličeval Hitlerja z besedami, da je heroj. Oglasil se je varuh človekovih pravic Peter Svetina. Pravi, neonacizem nikoli in nikdar ne bi smel biti v slovenskem nacionalnem interesu. Moje vprašanje je, ali lahko ministrstvo in na kakšen način sploh oduzame status društva v javnem interesu? Lejte, gospod varuh človekovih pravic je včeraj imel tudi govor, oziroma bil je njegov govor prebran v parlamentu, z katerim se jaz popolnoma strinjam. Besede, ki, da se reče, da neonacizem ne more biti v javnem interesu slovenskega naroda ali države, je milo rečeno, torej seveda pravilen, vendar v nobeni državi ne more biti nacizem, neonacizem, fašizem in podobne zadeve v javnem interesu. Ne? Torej, to naj ugotovijo seveda ustrezne institucije, kot sem že povedal. Na kakšen način se lahko status oduzame takemu društvu? Ja, za božjo voljo. Oduzame se mu potem, ko se preveri, kako je to društvo izpolnjevalo dolžnosti, na katere je pristalo, ko je dobilo ta status. Namreč vsako društvo mora predložiti tudi program, vsako društvo mora predložiti pravzaprav itinerar, pot, po kateri bo uresničevalo zaveze, ki si jih je zadalo v letnem programu in na koncu leta vsakega se izda, torej mora narediti tako društvo poročilo, ga predati torej tudi Ministrstvu za kulturo, ki to seveda pregleda, ugotovi in preveri in vkolikor ne izpolnjuje teh zadev ali celo tako društvo ne odda recimo svojega poročila, potem je izpisano iz razvida društev in konec. Ne? Ampak mimo grede, to društvo tudi učitano je bilo včeraj, ne? Nenehno učitano s strani članov nazadnjaške stranke socialne demagogije, ne, je bilo tudi očitano in nenehno se očita, da to društvo dobiva strani Ministrstva za kulturo denar. To je izjavljala tudi voditeljica te čudne stranke nazadnjaške, ne, gospa Fajonova, da to društvo financira naše ministrstvo in tudi eden od poslancev, katerega je pamet se močno izognila. Ne. Na javno in jasno je treba povedati, da te ljudje lažejo in širijo neresnične govorice in to vztrajajo pri tem zavestno, kar kaže seveda na njihov mentalni okvir, ki je žaljiv, nesramen in popolnoma nesprejemljiv. Ministrstvo za kulturo tega društva ni nikoli financiralo. Ampak, če samo postavim pod vprašanje, na podlagi izrečenih besed gospoda Purgarja se status društvu ne more oduzeti avtomatsko, ne? Za božjo voljo, na podlagi društva se ne more, torej na podlagi besed enega od članov se ne more oduzeti, ker društvo je seveda več kot en član in če privatno to govoril, ne govori zaradi mene kar če, društvo lahko to obravnava na svojih organih, če treba, ampak isti problem smo imeli s strani pravzaprav članov Zveze borcev, nekle v Ljubljani, neke filijale Zveze borcev, ki so na vrat
vrata lepili prometne znake, z katerimi pišeno SDS vstop prepovedan. Ali pa ta isti gospod, član Zveze borcev, je objavil prometni znak, psom in SDS-u je prepovedan vstop. Potem po analogiji lahko vzamemo v obzir in, kako bi rekel, v prevetritev tudi Društvo Zveze borcev Slovenije in ga ukinimo. Gospod minister, kako gledate na ustrajne pozive leve politične scene, da obsodite fašizem, ko pa to storite in ob tem obsodite še komunizem, vam je praktično odvzeta beseda ali pa ste preglašeni? Ste dobili občutek, da tukaj ne veljajo enaki vatli za vse? No, lejte. To je pač oboštvo te miselnosti, ne, ki hoče s tem, ko druge obtožujejo fašizma in nacizma, prikriti sistem, katerega občudovalci so, in zločinskost tega sistema, ki je vendarle 40 ali 45 let vladal po drugi svetovni vojni. Vi morate vedeti, da je po drugi svetovni vojni, šlo je za to, če govorim o Evropi, je šlo predvsem za to, katere sile bodo dominantne v Evropi, potem ko se svet ponovno uredi po drugi svetovni vojni. In zgodilo se je to, da je približno polovico bilo demokratičnega sveta, druga polovica pa nedemokratičnega. Ko se je ta sistem zrušil leta 1990, zrušil torej nedemokratičen sistem, smo dobili v evropskem prostoru svet, ki naj bi počival na vrednotah demokracije in na te vrednote vsi pristajamo. Na podlagi teh vrednot smo vstopili tudi v Evropsko unijo, vendar pa so ostale nekatere sile, ki nenehno želijo prikriti naravo prejšnjega režima, kateremu so pripadali, na katerega se sklicujejo in delajo vse v smeri, da bi ponovno vzpostavili režim, ne, režim, ki je bil zav, slab, zločinski in je pripeljal ljudi na marsikoga na rob obupa, še posebej v bivši državi, v kateri smo živeli, kjer je leta 1991 izbruhnila vojna, ki je zahtevala 200 tisoč mrtvih ljudi in 2 milijona ali milijon in pol beguncev. Ne? Če je to rezultat tega 40-letnega nedemokratičnega režima, potem je logično, da smo proti takemu režimu in se lahko samo čudimo ljudem, da na tak režim in na tak režim, da se sklicujejo in da se mu preklanjajo. Sistemi, fašizem, komunizem in stalinizem, če hočete, in nacizem so sistemi, ki so seveda v medsebojni močni povezanosti, ne, so konec koncev v sorodstveni povezavi, če hočete, in so za demokrate popolnoma nesprejemljivi. Predsednik vlade Janez Janša je želel doseči, da se na vrhu Zahodni Balkan, Evropska unija, ki v teh dneh poteka v Sloveniji, nove članice, ki se pridružujejo, se bodo pridružile, zavežejo, da se bodo odpovedale komunistični preteklosti. Ni mu uspelo doseči, da bi Evropska unija sprejela takšen sklep, proti so bile skandinavske države. Zakaj? Kako to komentirate? Torej, tega ne vem, ste me seznanili v tem trenutku. Vem pa, da obstaja pravzaprav z leta 2009 vendarle neka skupna deklaracija, ki obsoja vse totalitarne režime. Ne? Mislim, da samo v našem parlamentu nismo tega sprejeli smo na znanje, nismo pa te resolucije, ali če hočete, deklaracije sprejeli. Zdaj, če so skandinavske dežele bile proti, moram reči, da ne vem, zakaj in kako, kakšni so razlogi. Vse, kar bi rekel, bi bilo ugibanje in bi bilo nekompetentno in nefer, da bi kar koli rekel. Morda samo še tole, ne, včerajšnjo sejo so obstruirali poslanci in poslanke Slovenske demokratske stranke in stranke Nove Slovenije, kjer je bil tam tudi predstavnik aktiva delok in delovcev, znani Petko Kolesar, organizator nezakonitih protestov v času epidemije, Jaša Jenull. Kako komentirate ta odhod? Se vam zdi, da so ravnali prav? In kako sploh komentirate, da je bil Jenull povabljen na takšno sejo? Lejte, v začetku sem bil nekoliko presenečen, kot so odšli, vendar po nekaj minutah mi je bilo jasno, da so ravnali popolnoma prav. Gospod Jenull, to je neka, kako bi rekel, človek neke nenadarjene vsiljivosti, ne,
ki je bil povabljen v državni zbor, kjer je želel tukaj sedečega nasproti vas poučevati, kako naj se oduzame nekemu društvu pravzaprav status, kako je neprimeren in tako naprej in zgovarjal se pri tem na zakone in ustavo. Človek, ki je že sicer ne vem, koliko je star, 40-45 let, v katerem nihče ne ve pravzaprav nič posebnega, ne, sem nad vse presenečen in naravno žaljivo je za državni zbor, da tisti, ki so ga povabili, ne, so si drznili povabiti človeka, ki noč in dan, tednom za tednom, krši vse zakone v Republiki Sloveniji in konc koncev vemo, da je državni zbor najvišji zakonodajalec oziroma zakonodajalec in povabijo človeka, ki krši zakone. Mislim, da je sramota od sramote, ne, in tudi nesramnost, da večje ne more biti. Zato tudi se mi zdi, da je prav, da so poslanci in poslanke koalicije zapustili ta odbor za kulturo. Če zaključiva tale pogovor s pozivom, ne, teh istih poslancev predsedniku državnega zbora, gospodu Igorju Zorčiču, naj takšnim ljudem, kot je Jenull, v prihodnje ne dovoli več sodelovanja na sejah delovnih teles. Kaj mislite, kako bo odreagiral predsednik državnega zbora, kako bi moral odreagirati in ali se boste vi še udeleževali sej, če bodo sodelovali recimo predstavniki petkovega kolesarjata, kot je Jaša Jenull? Torej, jaz ne vem, kako bom reagiral v tistem času. Pustimo času čas, ne, ko bo do tega prišlo, bom videl, kako bom reagiral. Mislim, da je prav, da se spoštuje državni zbor, zlasti, če je legitimno in legalno, bi človek rekel, po vseh parametrih tukaj in med nami in je treba demokratične prvine spoštovati in se jih držati in tukaj ni noben problem. Torej, zdaj, kako bo reagiral gospod Zorčič, jaz upam, da bo reagiral torej modro, pametno in da bo prepovedal, da se vstopajo ljudje v državni zbor, ljudem, ki kršijo vse zakone, da vstopajo v državni zbor. To iskreno upam in tudi od njega to pričakujem. Gospod minister, najlepša hvala za tale pogovor. Hvala tudi vam. Ja, in s tem smo prišli do konca nocojšnje oddaje, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Jutri je na sporedu oddaja Razkrito, v temi dneva pa smo spet skupaj v četrtek. Lep preostanek večera, lahko noč.